Če se navežemo na današnje ocenjevanje oziroma na tako imenovani prerez letnika 2020, moram reči, da sem zelo pozitivno presenečen. Zakaj? Zato, ker če pogledamo, leto 2020 je bilo v vseh pogledih, bom rekel, malo po domače čudno, predvsem v vinogradniškem vidiku tudi. Najprej nas je prizadela tista pozeba, kasneje smo imeli tudi neurje s točo in pred trgatvijo smo se vsi spraševali, uf, kaj pa dejansko bo iz tega letnika. Ampak danes, na današnjem prerezu letnika, smo potrdili oziroma dokazali, da smo v naši regiji oziroma v Sloveniji nasploh sposobni predelati vrhunska vina, ne glede na to, s kakšnimi izzivi se soočamo skozi sam letnik.